Mira, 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 pues está bueno. Konzentriraš, premi glavu i skrbira zajedno. Ale po mi prosu, če pride gospod župan, nam ne zgoloriti kome fare, tudi malo prispevati za našega bovega pacijenta, ki mu ni več pomoči, pa tudi vam vsem drugim, če pridete malo tule, daj vam ne bo težko, da te bogi gnar, tudi nas poplačajo, ko so malo bolj cene, ne? Pa tudi za kako mašo lahko date, ki jo obrali v nedelo, ponedeljek in torek. Prišel je z nami tudi gospod Uran, ki vam bo malo tudi par besed povedal. Zdaj vam pa tudi zavod, da gospod Fehtovič dal par naznan, da bi te videli, kako bo potekal vse naprej. Hvala. Spoštovani pogrebci in radovedni sovaščani, ki ste se danes tukaj zbrali, da bi to Božjo mašo skupaj darovali za našega pokojnega pusta. Danes smo se skupaj zbrali,
da bi tega grešnega pusta financerja pokopali. On je bil vesele narave, rad je popival in rad je bil zabaven. Po zabavah je hodil, se veselil in glavo je puso po imenu kaso dobil. Ona mu zmeraj je govorila, dolgo po zabavi ne bomo hodila. Prišel je, prišel v tisti čas, ko bo finance sprepričal od vas. On si pa misli in govori, najtem ljuba kasa nove narazen drži. Kasa mu z veselje me to želje spogila in se na njega je vrha zvalila. Finance mi pravi, da je malo postoj, ne veš, kaj že ne čaka na coj. Ne coj mu dobila ti svojega možička, on bo učil nebesa pre vsakega močnička. To je bila Božja beseda. Obrečil si se v zaistrižavostnih oči, popigaj deci s financerjem ti. O, glejda, ko zdaj, ko živeč ne miga, a z vincem se še pa kar namiva. Na tem pozitivnem nastopajo